Lep pozdrav iz celjske dvorane. Ja, ob meni pa je zanimiva gostja, slovenska reprezentantka Teja Oblak. Teja, pozdravljeni, kako ste? Živijo, super. Igrali ste v Celju, za koga danes držite pesti? Za Celje, za Triglav, za slovensko dobro košarko? Bom rekel, da kar za slovensko dobro košarko. Mislim, itak prvošam vsakmu, da pač zmaga, pa kar se tiče košarke, sem si prišel pogledati košarko. Za vami je odlična sezona na Slovaškem, praktično brez poraza ste bile celo sezono, odlično ste igrali tudi vi, zadevali svoje polovice, finalna serija 3-0, kako ste zadovoljni z letošnjo sezono? Moram reči, da sem zelo zadovoljna, pač spoh državno prvenstvo, moram reči 35-0 je zelo dober rezultat. Kar se tiče Evrope, sem pričakovala mogoče malo više cilje, mislim, smo si zadali više cilje, ampak na koncu četrtfinale Eurocupa se mi zdi tudi kar v redu so. Kakšna je organizacija tega kluba Košice na Slovaškem, kako se lahko morda primerja s Celjem? Moram reči, da se pozna, da je više nivo, glede na to, da igramo Euroligo, seveda mora biti na višjem nivoju kot Celje, ampak se mi zdi, da se Celje vsem ker vsako leto približuje evropskim merilom, tako da, kar se tiče gledalcev, smo veli večinoma skozi polne dvorane. Se mi zdi, da je tukaj še največja razlika tega, da se bolj promovira košarka in s tem dobimo tudi več gledalcev na tekmah. Ja, odlično sezono pa ima zaenkrat za sabo tudi vaš brat Jan Oblak, vratar Atletika, nastopil bo tudi v finalu Lige prvakov. Sta kaj govorila? Ja, seveda sem govorila. V bistvu sem bila tudi na tekmu v Madridu in v Minhnu, tako da moram reči, da sem navdušena. Jaz že od nekdaj verjame v njega, vem, kar je sposoben, tako da se mi zdi, da sem iz tekme v tekmo dokazuje in upravičuje to, pač, kakor ga je Atletiko, da je toliko milijonov plačal za njega, tako da se mi zdi, da je vse zaprl usta. Pa še malo o ženski košarki nazaj. Nika Barič je pred dnevi zaigrala na prijateljski tekmi, sicer v ženski ligi NBA. Kako vi gledate na to situacijo? Sicer v končno ekipo se ni uvrstila, pa vendarle, to je verjetno dobro za slovensko košarko. Ja, seveda je dobro za slovensko košarko, da lahko nekatera, pa, da lahko igralka prije do Women NBA-a. Ona je bila res izbrana na draftu, kar je zelo dober. Mislim, mi je žal, da ni prišla v ekipo, ampak sama ve, zakaj, tudi oni vejo, zakaj so se tako odločili, tako da mislim, da je ona ta karakter, da trdno dela, tako da ima še skozi priložnost, pa v naslednjih letih prije do WNBA-ja. Ste so igralke v reprezentanci Slovenije, letos odlične kvalifikacije za evropsko prvenstvo, za vami 2 zmagi nad Litvo in Latvijo, bolje praktično ne bi mogli iti, ste na pragu evropskega prvenstva. Ja, res je. Mislim, da bo za nas res ne bi mogel biti glede na to, da imamo 2 zmagi, ampak to nikoli ne ve, zdaj je dolga pauza. Če bomo vse igralke zdrave, se mi zdi, da res lahko naredimo to zgodovinsko uvrstitev na evropsko prvenstvo. Je pa še daleč do tja, tako da postopoma, tekmo po tekmo in bomo videli na koncu, če nam bo prinesel to rezultat, ki si ga zelo želimo. Kaj je tako posebnega pri tej reprezentanci? Nekako ste se ujele, začutile? Ja, res je. Mislim, da nobene igralke ni take v ekipi, da bi bila sebična. Vse smo nek mlade, imamo nekaj, mislim, tudi izkušene na nek način, tako da res nas povezuje dobra kemija, dobra atmosfera in od štaba do zadnje igralke. Res dihamo en za drugega in se mi zdi, da je to najbolj pomembno, da se razumemo izven terena, kakor na terenu. To se pač pol vi tudi na terenu. Damir Grgić, trener Celje, je tudi selektor reprezentance. Kako je z njim delati? Na momente je temperamentar, je to dobro za vas igralke? Kako to vpliva na vas? Ja, jaz sem v bistvu sem že delala s Damirjem, že v mlajših kategorijah reprezentance in tukaj v Celju. In se mi zdi, da on je tak trener, da ti vedno da veliko zaupanja. Vedno verjame v tebe, da ti koristne napotke, tudi recimo, ko si na tleh, te proba dvigant in se mi zdi, da je to na nek način je dober psiholog in to je dosti pomembno na svog na pomembnih tekmah, da nam veliko svobode v igri, kar je isto zelo pomembno, da nismo v bistvu v krču in pa, v bistvu je pol bil potem odraz na igrišču, kakor še smo pokazali pred te 2 tekmi. Ja, 11. junija vas čaka še tekma s Srbijo z evropskimi prvakinjami, se veselite, lepa čas za slovensko košarko. Ja, res je lepa čas. Obenem se, mislim, je lih v takem času, da smo dosti igral, večinoma smo že končali sezono,
imamo že nek dopust, kar se mi zdi lih ni dober, glede na to, da Srbija se pripravljuje na olimpijske igre, oni bojo res v najboljši možni formi. Se mi zdi, da ta tekma ne bo pokazala, kje smo mi, na kakšni ravni, bo pa ena dobra promocija za košarko. Lahko se bomo pokazali v dobri luči, pred seveda veliko število gledalcem, sigurno. Mislim, je pa tudi fajn, da se zberemo ta teden skupaj in v bistvu se imamo fajn. Teja, najlepša hvala za tale pogovor, srečno še naprej v karieri. Hvala.